Decembrje mimo in kile so se nabrale. Kaj češ, da so še podrgati zredil, če ne decembra. Po zimi si tak na vseh slikah v bundi. In se ne vidi. Pa tudi nespoštljivo je, da prije za decembr damo in ne poješ vsega, kar je na mizi. Babica pa mama ste se trudili, gde se še ti, a ne? In ponovati začneš takle januarja gledati, kam boš kje šel na dopust in redko kdo gre res na dopust na Antarktiko. Ponovati greš nekam, kjer ne rabiš bunde, kjer boš v kratki majici hodil na okolj. Ker postava ni večna, slike pa se. In važno je, da vsaj na sliki iz dopusta nimaš grš laufu. Seveda, če ti je to važno, če ti ni, še toliko boljš. Jaz imam dome človeka, ki mi napoza povedati, da sem spet dobil vampeka. In to vsak den. Imam dozirano bučno olje na solati, ki meni, da ima tu kalorij. Ker vse vemo, da če se je pa čemen težko upred, je pa to zvečer, ki priješ domov, pa se daš pre televiziji solati. Ta epidemija salatnih barov, ki redi mladino v naši državi. Grozno, res grozno. Ampak jaz moram dati vsaj ene 5 kil dol, pred grem konc meseca, malo poščavo pogledati. Kaj januar ide, za komedije dokaj pust, v Ljubljani je pa tako in tako sam mgla. Zato pa grem nekam, kjer je zdaj 23 stopin, pa ben ne razume, kako varim. In moram biti malo bolj v formi, zato ko vem, da če nam bo džip crknil, bo i mene pa pomoč poslali. Zato, ker realno mene je najmanj škoda. In mene nazaj prid. Zdaj sem se rekel, vsak dan 10 km. In po 4 dneh imam take žule, da spoh ne moram več laufati. Ampak tak je life, kaj češ? On pa treba šnake delo, vse to tudi ne škodi. Je pa prehrana meni, da je tudi pomembna. Vsaj tako v vitalnici pravi. In iz Lidla so mi, glej ga zlomka, spet poslali škatlo presenečenja. Taran! Evo, cvetača oziroma karfjula po naše. Predvidevam, da oči, da je ali skuham ali pa spečem, ne pa da je spuham, tako bi jaz naredil. Tako mi je najboljši. Karfjula tudi naj mi z kje izhaja, ampak a ni to tako fenomenalno ime? Karfjula, to je ime za zelenavo. Cvetača, cvetača se čuje, kaj da boš nek šopek pa vaz zakupil. Lega, lega, sladek krompir so mi tudi dali. Spet nekaj, kar bi jaz najraj spuhil. Enkrat sem ga celo sadil, pa mi ni rato. Za razliko v tegale, špinače, bolj kaj režeš, bolj raste. Drgač jaz najraj jem špinače, lih tako pa salate, malo kisa, malo ule, ne da se mi nike pasirati. Razen, če kdo uče, ker to pa meni, da naredim najboljšo v familiji. Skrivnost je pa čestna. Kaj sem mi počel vse dali? Por, korejne, borovnice. Tolih juhe ne mogu skombinirati iz tega, ampak imam pa vse rad. Še posebej krene. Krene jaz vzamem časih s seboj, dam v ruzak na pohod, namesti jabke, a pa zravn jabke. Men to paše, kaj pa naj? Pa le, borovnice za zajter, pa vidim, da se še kivi zravn dali. Zdaj pa tako lahko grem že danes na Triglav. Ampak ne zdaj. Po zimi imam raj doline. Po let sem pa dvema obljubil, da jih bom pelo na Triglav. Pa vsak vikend na en hrib gre. Kaj ni božga, kaj je tu hribe z ljudmi za kire, nisi zihr, če maj kondici, da se ti sred poti vstav pa reče, a bo skos taka štajga, veš da bo. Sem tudi dvem že natreniral. Ima bom poslal da Hacove une dnevne izlete, pa naj malo natrenirata. In poli bom preveril, če res hurta. Kaj jaz recimo, jaz sem želan mislil, da več hodam, ampak leta sem si pa rekel, da je res mrn. Sem že grunto, če bi si psa nabavil, veš, da bi skup hodil na sprehode, sam ga ne morem imeti, ne morem še za njemu dlak pucati, že zasijepih kume, kada še imam enega kosmatuna tle obajti, ne gre. Bi ga pa imel, to pa priznam, ker pa si skoraj da prisiljen vsak dan jetne, vsaj en sprehod, pa nikoli ni slabe volje, pa vedno se hoče družiti, za razliko v tvoje, a ne?
pa vse kosti za tabo poje, kaj je na mini freza je v stanovanju. Imam pa tudi vidim, da so meso poslali, ampak brez kosti, kakor vidim. Goveji, mlet, bio mjese, bolj piščanče stegne, to brez kožice. Kaj pa tole? A, piščanče je drogovilna, oziroma jetrce. To imam jaz najraj. Lepo, samo malo mokice, malo soli, ne, sol na konce, mokica pa paprika, pol pa prepražiš, seliš pa, popraš pa na konce. To je ta skrivnost, da ostane lepo mehke. Vidiš, lahko bi že skoraj imel kuharsko vdaje. Piščanči meso, kukor vem, je tak dietno. Tako da, hvala ekipca, ki skrbite, da moj vampek ne rada tak velik je ona kišta, ne. Jaz njem pa zdaj nazaj telovaditi, pa se vidimo, da prijem jaz nazaj iz dopusta. Čau, či bav, či.